Letos sem šla na Erasmus prakso na Češko, in sicer v majhen grafični studio, ki se nahaja v Pragi. Odločila sem se, da bom te 3 mesece malo dokumentirala, in nastal je ta videodnevnik z vsemi vzponi in padci v deželi piva, kafke in krtka. Lep pozdrav iz Prage. Dobesedno sem tu, kdo bi si mislil. In nisem tako čisto 100% prisotna v svojem telesu v tem trenutku, ker mi malo primanjkuje spanja, kar tudi mogoče se da razbrati iz mojih podočnjakov. Za jutri imam en ful zabaven plan, in sicer grem v Kunsthalle gledati eno razstavo, ki se imenuje Bohemija. In razstavlja polno enih ful odštekanih umetnikov, med drugim Nan Goldin, ena projekcija njenih fotografij je, tako po glasbi se mi zdi. Tako da to naslednjih par dni bo malo turist. Mineva en teden, odkar sem tukaj. Prejšnji teden je bil tak kar pester, dosti lovljenja, dosti spoznavanja, dosti tak novih ljudi. Iz nekega razloga me imajo turisti ful radi in me ful radi sprašujejo za pot. Tako že prvi dan se je to zgodilo, ko sem bila tu. Tako da to je tako kar pripomoglo mojemu egu. Kar sem opazila, je to, da Čehi so taki zelo zadržani in hladni ljudje. Tako recimo v trgovini ali pa kjerkoli si, se ne bo nihče pogovarjal s tabo, tako če res ni potrebno. In meni tako kot introvertiranemu človeku mi to tako precej odgovarja. Mogoče me zato imajo ljudje kot lokalca, ker se pač obnašam tako hladno in zadržano. Živim v predelu Prage, ki se imenuje Žižkov. Žižkov je tak en zelo živ del mesta. Dosti je nekih kafičev, pivnic, dosti tujcev. In seveda najbolj kultna stvar v tem predelu mesta je televizijski stolp, ki je, bomo rekli, zgodba zase. V tem bloku, kjer sem, so stene zelo tanke in slišiš dejansko vse, kar se dogaja v celem bloku. In se včasih zdi, kot da je nekdo v tvojem stanovanju, tudi če ni. In pol se mi na eni točki že tako začelo malo mešati, ker sem mislila, da so ljudje v mojem stanovanju tako sredi noči. Še en kotiček, ki se mi dopade v tem mestu, so Holešovice in specifično njihova tržnica. Ful je cute, polno lokalnega sadja in zelenjave. Pol pa imaš tudi razne dogodke, pa tak street food. Enkrat sem bila tudi na festivalu kave. Tako mogoče čisti highlight prejšnjega tedna pa je bil speed portraying. V bistvu sem šla na en dogodek, kjer smo tako z random ljudmi risali drug drugega, tako da nismo smeli gledati na papir, ampak smo pač samo gledali drug drugega. Spoznala sem ful zanimivih ljudi, pa nastale so
te ikonične risbice. Na koncu smo dobili vse pač portrete sebe, ki so jih narisali drugi. Glede same prakse, pa v bistvu smo prejšnji teden začeli z delom. In zaenkrat je tako full chill. Dosti lahko delam od doma. Zaenkrat sem delala promo material za en filmski festival. In naredila sem tudi pač take animacije za te tekmovalne kategorije. Tako da to je to zaenkrat. Zadnjih par dni sem malo čustveno turbulentna. Odkar sem prišla nazaj iz Slovenije, sem polna takih čudnih občutkov, ker sem malo v takem zmedenem obdobju svojega življenja, ker ne vem točno, kdo prav sem in kam spadam, ampak imela sem občutek, da sem malo prerasla okolje, v katerem sem odraščala. Sem malo tako ruši ta moja identiteta, da sem iz Maribora. Zelo čuden občutek, nisem še bila tako soočena z nečim takim nikoli prej. Še ena stvar, ki se me tako zelo dotaknila v prejšnjih par tednih, so novice pač glede te izraelsko-palestinske vojne. Ko sem spremljala, kaj se dogaja, me je tako deprimiralo. Sploh to, da pač mora cel narod odgovarjati za pač mnenja ene ekstremistične skupine, ki sploh ni reprezentacija tega, kar dejansko je večinsko mnenje. Ta nedolžni ljudje umirajo, medtem ko se pač večina držav po tem svetu toliko boji tega konflikta in pač se spušča v to, da potem dejansko tako nikomur ni mar za Palestino. Zdi se mi, da ima to potencial biti nekaj takega, kot je bila Srebrenica, ker so pač ti ljudje izbrisani iz zgodovine. Ena študentska aktivistična skupina v Pragi jutri organizira en protestni shod za podporo pač Palestincem in sem se odločila, da bom šla, ker sem malo bolj pomirjena, počutila v duši. Čeprav se mi zdi, da to taka stvar, ko pač ne moreš tako pobegniti, vedno se tako spremlja nekje.
God, it's an egg. You want to eat like a pizza like that? No. Oh my God, they're so bad. Danes je moj rojstni dan in danes sem se odločila, da bom imela fajn dan, kljub temu, da sem sama. Splaniran imam en izlet na Dunaj, grem na koncert od Sisters of Mercy. Včeraj sem si šla kupiti tortico za zajtrk in sicer v eno češko slaščičarno, ki sem našla mimogrede. In sem šla not in sem vprašala, pač, če govorijo angleško. In je bila ena tako cute, starejša prodajalka in je bila tako, ne. Pa me je vprašala, če govorim rusko. Sem bila tako, tako ne dovolj, da bi lahko izpeljala to interakcijo. Sem rekla slovensko in potem je rekla tako, v češčini mi je povedala, ampak sem vse razumela iz nekega razloga. Naj kar povem v slovenščini in me bo tako razumela, ker so vsi slovanski jeziki zelo podobni. In sem si vzela eno tortico, ki se imenuje Miša, tako da jo bom zdaj testirala. Mislim, da je kokosova. Moj Airbnb je opremljen z rojstnodnevnimi svečkami, tako da bom to kar izkoristila za to žalostno praznovanje.